lepo pozdravljeni. V Novem mestu iščejo nove in nove priložnosti, kako v svojo sredino privabiti čim več obiskovalcev. Tako je nastal festival Cvička, v sklopu katerega se bo med 27. in 29. majem odvilo 5 večjih dogodkov, bogat spremljevalni program pa bo potekal ves mesec. V Novem mestu so letos združili 3 vinske zgodbe v eno. Teden Cvička, Pop-up Wine Festival in Cvičkarija se bodo konec maja odvili v sklopu Festivala Cvička, zato so na Rotovžu partneri projekta pred nedavnim podpisali pogodbo o sodelovanju. Nad festivalom pa bo bdel Zavod Novo mesto. Naš cilj je bil to, da pravzaprav damo Cvičko nekakšno osnovo za dvig ravni prepoznavnosti v Sloveniji in tudi dvig kulture povezane z odnosom do pitja, do cvička, do alkohola na splošno. Ker smo zavod, ki skrbi za kulturo, pa tudi za telesno kulturo in tudi na tem področju lahko veliko naredimo za to, da se kultura dvigne. Poskrbeli bomo tudi poleg prireditvenih zadev tudi za dvig na način znanstvenih posvetov, na način izdaje nekakšnih publikacij z ozaveščanjem o primernem odnosu do pitja, do varnosti v prometu. Skratka, na vseh področjih bomo prispevali k temu, da dvignemo zadevo na višjo raven. Poznamo pomen cvička kot pomembne, ne samo enološke, ampak širše zgodbe glede identitete naših krajev, Dolenjske. Vemo, kaj pomenijo za tukajšnje prebivalce in v naši zgodbi vinorodni griči, kjer pridelujemo cviček. Cviček je v zadnjih letih naredil velike korake v prepoznavnosti, tudi v trženjskem smislu in verjamemo, da je prišel čas, da se tudi to osrednjo prireditev tukaj ponovno organizira v Dolenjski prestolnici. Pri tem pa smo seveda zasledovali, da res naredimo nadgradno, da povežemo zgodbe dosedanjih dogodkov, kot so Teden cvička, Študentska cvičkarija, Pop-up Wine Festival in verjamem, da s tem tudi nekako odgovarjamo na različne javnosti, različne okuse, ki bojo našli nekaj zase na tej osrednji prireditvi, ki jo imenujemo Festival cvička. Pogovori o tem, da se po več letih v Dolenjsko prestolnico vrne Teden cvička, so stekli pred 2,5 letoma, ko so v starem mestnem jedru posadili potomko najstarejše vinske trte, ki so jo ob podpisu pogodbe obrezali. Zagotovo je pomembno, da ta današnji podpis pogodbe o nekem višjem nivoju organizacije Tedna cvička in s tem festivala. Danes to cviček potrebuje, danes naš vinorodni okoliš potrebuje, kajti v zadnjih letih opažamo, da nam vinogradniške površine zaraščajo, da se nekako opuščajo starejši vinogradniki, tudi ne zmorejo več, naslednikov ni, pa tudi na trgu ni roždato. Zato cviček potrebuje še močnejšo promocijo, močnejše takšne dogodke, ki bodo tukaj v regijski prestolnici. Smo zagotovo v stopu tega organizatorji enega največjega ocenjevanja vin v Sloveniji in pa tudi ta prireditev. Festival bo v bodoče največja turistična in vinarska prireditev v regiji ali širše. Osrednji dogodek bo Teden cvička, ki bo letos že 50. po vrsti. Pol stoletja pa bo praznovala tudi Zveza društev vinogradnikov Dolenjske. Ja, v sklopu Tedna cvička bo naša zveza še naprej izvedla vse aktivnosti, to so ocenjevanje vin, kot sem že rekel, je največje v državi, potem imenovanje častnih nazivov, kot so Cvičkova princesa, Kralj cvička, Ambasador cvička in pa seveda tudi izdali letos še posebej skrbno zbornik 50 let delovanja naše zveze. Pa tudi nekako eno strokovno akademijo cvičkovega turizma. Manjkal ne bo niti pohod po Slakovi poti v začetku maja. Jaz upam, da bojo epidemiološke razmere temu primerne, da bomo lahko speljali Slakov pohod, kot smo navajeni, ker zanimanje je že zdaj veliko, ljudje nas kličejo že tedensko, ali bo, kdaj bo, tako da še enkrat Slakov pohod bo 7. maja, tako da lepo vabljeni. Festival Cvička bo na 3 lokacijah, na Novem trgu, Gradu Grm in Glavnem trgu kot osrednjem prireditvenem prostoru. Novomeška občina bo za festival, ki naj bi stal več kot 200 000 evrov, iz mestne blagajne prispevala 30 tisočakov.
sevniška občina je tako z lastnimi kot evropskimi sredstvi preuredila prostor nekdanjega arhiva občine in sevniške izpostave javnega sklada za kulturne dejavnosti. V preurejenih prostorih je svoje mesto našla tudi turistično-informacijska točka. Z obnovo nekdanjega trškega dvorca občina nadaljuje z lepšanjem izgleda starega dela mesta ter mu daje novo življenje. Gre za objekte, ki so najstarejši tukaj na trgu. Sama gradbena konstrukcija imela določene pomankljivosti, vlaga in še nekaj drugih, vendar smo to uspešno preprečili, tako da so objekti sedaj uporabni za vse namene, brez omejitev, in to je bistvo, da lahko sredi trga v teh prostorih izvajamo aktivnosti, ki bistveno pripomorejo k življenju tukaj na trgu in aktivnostmi na trgu, kar je naš cilj, da je staromestno jedro živo in da nekako uresničujemo te cilje oživljanja starega mestnega jedra. Po preselitvi arhiva občine Vloko pri Zidanem mostu in prenovo samega objekta so ob 15-letnici delovanja javnega zavoda KŠTM pod eno streho združili vse njegove službe. Trški dvorec je že dolgo služi kot del javnih stavb, upravnih stavb, vendar je v spodnjem prostorih bilo do preteklih let so bili ti prostori uporabljeni kot arhiv, kot neki skladiščni prostori. Kljub temu, da so to prijetni, lepi prostori, nekako osrednje mestne hiše, ko smo pridobili prostore za arhiv v Loki pri Zidanem mostu, kvalitetne prostore, smo preselili najprej arhiv in potem pričeli z aktivnostmi za prenovo. Ampak ne samo prenovo, kot gradbeno prenovo, tudi vsebinsko prenovo, zato smo objekte prenavljali v okviru projektov CLLD mehanizmov in s to prenovo pridobili prostor za turistično informacijsko pisarno, razstavni prostor, družbeno izobraževalni prostor in to preddverje sedaj temu služi v okviru teh projektov in je prijeten, primeren prostor tukaj v okviru občinskih stavb, v okviru javnega zavoda KŠTM za vso to vsebino. Res trški prostor kot kvaliteten prostor za razvoj in aktivnosti v starem mestnem jedru. Veseli smo, da v bistvu na ta način, da se vračamo v staro mestno jedro, prispevamo k ponovni oživitvi tega starega mestnega jedra tule pod Sevniškim gradom, dajemo spet nekaj življenja zraven, hkrati pa tudi približanji nekako obiskovalcem, ker smo prepričani, da podoba Sevniškega gradu najbolj nekako privabi poglede in tej točki tudi ljudje od drugod obiskovalci sledijo in tako nas tudi lažje najdejo kot prej na stari lokaciji, ko smo bili verjetno marsikomu, vsaj tako se je od turistov od drugod slišalo tudi malo skriti. Veseli smo, da so na občini Sevnica v bistvu imeli posluh, nekako skupna vizija, da se ta točka, ta prostor seli v staro mestno jedro, eno najstarejših stavb, res iz leta 1664, Spodnji grad, tudi znano, in da so ti prostori bili z evropskimi sredstvi skozi različne projekte tudi obnovljeni in tako nekako možnost, priložnost, da ponudimo, predstavimo turistično ponudbo destinacije občine ravno tu v starem mestnem jedru. Osrednji prostor, ki od začetka septembra služi svojemu namenu, je turistična agencija in turistično-informacijska pisarna. Tale osrednji prostor, ki že ima tudi opremo in že služi svojemu namenu, je torej turistična agencija in turistično-informacijska pisarna, kjer je prostor, so dobili lokalni izdelki, spominki, vina, salame. Tule smo sodelavke s turizma na voljo tudi za vse informacije, kam, kaj si pogledati v občini, organiziramo lahko tudi izlete in predstavljamo nasploh turistično ponudbo. Potem je osrednji prostor, v katerem je tudi urejena razstava o obrtništvu in rokodelstvu v občini Sevnica. Ta ne bi v naslednjem letu tudi še bila dopolnjena z nekaj, se pravi, prostori za enako spominke za lokalne izdelke. Potem je še en prostor, ki si ga tudi želimo v kratkem preurediti v pisarno, zato da nekako združimo to
osebje, če rečem, ali pa zaposlene na področju turizma, da bomo vsi prisotni v istem nadstropju, no in bo kot pisarna, tam je trenutno tudi na ogled razstava o ribištvu na območju občine Sevnica in Posavju. Prostor si bomo pa nekako trudili oživljati in privabljati ljudi sem tudi na ta način, da bomo organizirali kakšne manjše dogodke, razstave, predstavitve tudi lokalnih ponudnikov. Poleg turistov turistično informacijsko točko obiskujejo tudi domačini. Pisarna je v bistvu namenjena tako obiskovalcem od drugod, turistom kot že rečeno, in pa domačim obiskovalcem. Teh je tudi, saj zdaj v zadnjih dneh, no, ko je turistov mečken manj, veliko, saj izbirajo na naših policah lokalne izdelke, tako kakšne kulinarične, kakšen med, potem kakšno čokolado, lokalna vina, salama se tudi najde, kakšni rokodelski izdelki, ki so lahko lepo darilo zdaj v tem decembrskem času, lahko so lepo darilo, če obiščejo kakšne prijatelje, sorodnike v drugih krajih, v Sloveniji, v tujini, tako da smo veseli, da nas prepoznavajo kot točko, kjer lahko to tudi najdejo. Zdaj za same turiste pa poleg spominkov lokalnih izdelkov tudi priložnost, kot rečeno, da spoznajo turistično ponudbo občine Sevnica, da jih tudi usmerimo kam in kako naprej, pa ne samo v Sevnici, ampak v celotnem Posavju in v bližnji okolici. Turizem je seveda zaradi epidemije v zadnjih dveh letih precej okrnjen. Absolutno v zadnjih dveh letih, seveda tudi na račun turističnih bonov več beležimo teh slovenskih domačih turistov, tudi zdaj še v teh zadnjih mesecih, ko so zadeve spet mečkeno okrnjene. Opažamo pa seveda tudi turiste iz tujine, predvsem z avtodomi prihajajo in pa tak nekako so se te skupine spremenile, da je več individualnih gostov, se pravi parov, družin in temu potem primerno prilagajamo tudi samo turistično ponudbo. Skupna vrednost obnove je znašala 123 tisoč evrov, od česar so 70 tisoč pridobili iz evropskih virov. Za konec pa še k zgodbi o uspehu, ki jo svojo povezanostjo pišejo v krajevni skupnosti Dovž. Tamkajšnje naravne danosti pa nudijo številne priložnosti za aktivno preživljanje prostega časa v naravi. Krajevna skupnost Dovž je ena izmed 23 krajevnih skupnosti v mestni občini Novo mesto. Slikovito podeželsko območje se je, odkar od leta 1982 stopa po samostojni poti, razvilo v infrastrukturno sodobno lokalno skupnost. Ko sem doštudiral, sem se moral odločiti, ali ostanem v Ljubljani, kjer sem imel ponudbo za dobro službo. Odločil sem se, da se vrnem domov v Dovž v Podgorje in z ljudmi iz moje generacije smo se odločili, da ne bomo jamrali, ampak da bomo poskušali stvari spremeniti. Takrat je bilo Podgorje brez primerne elektrike, brez poti, kaj šele cest. Nismo imeli vodovoda, nismo imeli mrliške vesce. Bila je dilema, ali bo šola ostala, ali se bo zaprla. In tako treba je bilo nekaj narediti. Odločili smo se, da bomo naredili svojo krajevno skupnost in začeli delati. In tako so tudi naredili. Med prioritetami sta bili najprej cestna in vodovodna infrastruktura. Glavni vod do Dovža je bil narejen, potem pa smo začeli dalje z naselji Vrhejn in Glenik. Sama krajevna skupnost je imela 3% samoprispevek, ker mislim, da je bilo v takratni občini Novo mesto največji. Krajani so z veseljem prispevali svoj del in tako smo imeli tudi rezultate. Lahko smo samostojno odločali, ker smo imeli začetno osnovo, rekli bi temu kvas, iz katerega je vzhajalo veliko projektov. Tako so uredili tudi kanalizacijo, pločnike in javno razsvetljavo na Dovžu. K razcvetu krajevne skupnosti je pripomogla tudi gostinsko-trgovska ponudba. Ponosni so tudi na z veliko prostovoljnega dela zgrajeno športno igrišče. Imamo sedaj lepo nogometno igrišče, igrišče za rokomet in košarko, kjer imajo mladi veliko možnost za rekreacijo, na kar smo tudi zelo ponosni. Ne? V prihodnje si želijo biti del medobčinskega projekta, ki zajema kolesarsko pot od Novega mesta do Metlike. Sicer pa Novi svet krajevne skupnosti nadaljuje infrastrukturne projekte.
Trenutno je največ energije posvečeno cestnim, ureditvi cestne infrastrukture, torej da bojo tudi varne površine za pešce še v drugem delu vasi. V nadaljevanju pa seveda je to območje podrejeno tudi projektu, ki je že nekaj let pripravljen, pa zaključujemo z zadnjimi dogovori glede odkupov zemljišč, torej da uredimo cestno povezavo med Dolžom in Gaborjem. Poudarek je predvsem na varnosti in udobju bivanja, zato je naš cilj povezati vse vasi krajevne skupnosti s pločnikom in javno razsvetljavo. Poleg infrastrukturnih projektov pa želimo krajanom ponuditi tudi nekaj družabnega in kulturnega utripa in spodbuditi nadaljevanje del društev, kot sta gasilsko društvo in športno društvo, ter ustanovitev novih društev, kot naprimer kulturno društvo. Gasilsko društvo letos praznuje 85 let, pohvali pa se lahko s številnimi dosežki. Dejavno je športno društvo. S prirejanjem nogometnih turnirjev, izletov, organizacij smučarskih skokov, veleslaloma ter druženje v sklopu z drugimi športnimi aktivnostmi na lepo vzdrževani športniki igrišči, ki jih imamo v planu dopolniti z igrali za najmlajše. Ne smemo pozabiti na aktivno dolžko sekcijo upokojencev v sklopu društvov upokojencev Stopiče, kateri prirejo razna druženja, izlete, tekmovanja v pikadu, balinanju in aktivno skrbijo za zdravje v zrelih letih. Sicer pa v dolžki krajevni skupnosti prihodnost gradijo na večji prepoznavnosti kraja in potencijalih za razvoj turizma. Tako vidijo priložnosti tudi v zidaniškem turizmu in pohodništvu. Krajevna skupnost Dolž je namreč bogata z zidanicami in vinogradi, odlično izhodišče pa predstavlja tudi za pohodnike, ki se lahko podajo na različno dolge ture. V sklopu stoletnice osnovne šole smo že postavili informacijsko tablo z označenimi pešmotmi, kolesarskimi stezami in kulturnimi ter naravnimi znamenitostmi, ter izdali prvo knjigo kraja Gorjansko srce avtorice Tanje Sluga-Kobe. Po en izvod knjige smo podarili vsakemu gospodinstvu, krajevni skupnosti, namreč menimo, da zgodovina kraja in njenih ljudi pomembna dediščina, ki jo mora poznati vsak krajan. V knjigi je med drugim zajet čas gozdne steklarne, ki je začela delovati leta 1837 v tako imenovani Šentjanževi dolini in velja za prvo glažuto na Dolenjskem. Skratka, na tem območju je zrasla stavba steklarne, ki je bila grajena glede na potrebe obrti, torej v pritlehnih prostorih je bila umeščena peč, ki se je potem dvigala proti naslednjemu nadstropju in se razvila v 4 talilne peči, kjer so potem steklarji talili kremenčev pesek in pa pepeliko, to mešanico osnovno, iz katero so potem izdelovali različne steklene izdelke. Poleg te osnovne zgradbe, ki jo lahko vidimo v ozadju in od katere so danes zgolj še ostanki zidu, pa deloma tudi talilne peči, je bila v neposrednji bližini še nekoliko večja zgradba, ki je služila kot neka vrste skladišče. Z glažuto je povezana tudi prva uradno zabeležena stavka na Slovenskem. Potekala je leta 1850. Približno 40 let pozneje je v Glaževem grabnu začela delovati fabrika, pomemben žagarski obrat sredi gorjanskih gozdov, s katerim je povezana lesena gozdna železnica, ki je pa imela nekaj zelo zanimivih tehnoloških rešitev. Zdaj, če samo pomislimo, podgorci terena v gozd niso ravnali, ampak so v bistvu ternice prilagodili terenu, ne, in so tudi nekako iznašali en poseben način krivljanja teh dolgih ternic, tako da so jih upeli med 3 drevesa. V delu, ki so ga želeli zakriviti, so 3 dni zapored prižigali ogenj na različnih mestih in potem postopoma krivili to ternico. No in ko se je les ohladil, je obdržal to prvotno obliko. Stoletno tradicijo v krajevni skupnosti ima šolstvo. Pouk je stekel jeseni leta 1919. Pouk je sprva potekal v zasebni hiši Janeza Verščka. To je trajalo kar dolgih 20 let in cel ta čas si je šolski odbor prizadeval za gradnjo nove šole. Leta 1939 smo jo končno dobili, to je stavba za nami. Šola, ki je leta 1962 postala podružnica osnovne šole Stopiče, je bila po drugi svetovni vojni stičišče dogajanja v kraju in prav nič drugače ni danes. Danes šolo obiskuje 28 otrok v 2 kombiniranih oddelkih.
tako da se nekako v tem številu giblje cel čas in verjetno tako kaže tudi za naprej. Kljub temu, da smo majhni, smo vseeno veliki, ravno tej majhnosti je naša veličina. Pomembno je, prizadevamo si predvsem za rast ne samo tako v znanju, ampak tudi v vrednotah, v srčni kulturi, tako da smo povezani kot ena velika družina. Ja, danes smo ponosni, da imamo svojo podružnično osnovno šolo, ki dobro deluje in pri tej osnovni šoli je tudi enota vrtca. Zgodba z vrtcem je zanimiva, včasih je bilo to učiteljsko stanovanje, potem ko so se učitelji zrihteli, da bojo stanovanjski problem rešili drugače, je vrtec ostal zapuščen. In krajevne skupnosti takrat so svojim denarjem, ne, z denarjem svojih krajanov, so samo prispevkom pridobila projekte in gradbeno dovoljenje. Šola, zgrajena po načrtih Emila Navinška, skupaj s podružnično cerkvijo svetega Kozme in Damijana, riše dolško razglednico, poseben pridih pa krajevni skupnosti daje izjemna naravna dediščina. Poleg najbolj očitnih bujnih gorjanskih gozdov je tukaj še razvejena hidrološka mreža potokov in izverov. Je to obdobni potok Palež, ki se steka iz gorjanskih vršacev v našo dolino. Tako da so krajani pred leti ob vznožju Paleža zgradili jez, zato da so preprečili nanos vejevja in peska na njihova zemljišča. Do pred nedavnega so bili glavni vir pitne vode dejansko izveri. Na območju krajevne skupnosti Dolž sta bila osrednja izvera mrzlavka in pa žleb. Žleb so leta 1955 zajezili in potem dve leti kasneje tudi betonsko obzidali, tako da še danes lahko vidimo železno črpalko, pa potem korito za napajanje živine in potem pobočje, na katerem so ženske prale perilo. No, v neposrednji bližini obdobnega potoka Palež pa je še en izver, ki se imenuje Kukec. To je pa izver, ki nikoli ne presahne, niti v najbolj sušnih obdobjih ne. Medvaščani je bil posebej priljubljen zato, ker naj bi bila tu voda nekoliko toplejša. Krajevna skupnost Dolž je torej dežela pod Gorjanci, zaznamovana z zagnanimi, klenimi in delovnimi ljudmi, ki v spredje postavljajo kakovostno in z infrastrukturo podprto bivanje v objemu prostranih gozdov in košenic. Narava se počasi prebuja, s tem pa tudi želja, da več časa preživimo v naravi. Zagotovo ste tudi v današnji oddaji dobili kakšen namig za izlet v bližnjo okolico. Do prihodnjič se imejte lepo.